Pozdravljeni, spet smo tu, tokrat s še bolj novimi in še bolj svežimi novicami. Tokrat sem z vami Mojca. 14. oktobra so v Gradcu odprli razstavo z likovnimi izdelki iz kiparskega malečnika in slikarskega limbuša. 14.10. tega leta se je ob 17. uri v Gradcu pričela razstava likovnih del kiparskega srečanja iz malečnika in slikarske delavnice iz limbuša, kjer so razstavljali otroci mariborskih osnovnih šol. Med njimi je bila tudi naša šola, saj so Anja Dolinar, Lara Železnik, Dejan Romih in Irena Šerer razstavili svoje izdelke, katerih mentorica je naša učiteljica likovne vzgoje, gospa Majda Grajfoner. V soboto 18. oktobra je potekalo področno tekmovanje iz logike. Oglejmo si prispevek. Tudi letos je na naši šoli potekalo regijsko tekmovanje iz logike, katerega se je udeležilo veliko število mladih logikov. Na razpolago so imeli uro časa in v tem času so morali rešiti naloge. Našo šolo boste na republiškem tekmovanju zastopala Rok Berlot in Klemen Žiberna. O izidaj tega pa bomo obvestili v naslednji kroniki. Na sredini meseca oktobra je razpravljal šolski parlament. Pa poglejmo, kako je bilo na njihovi prvi seji. Mentorica našega šolskega parlamenta je Adela Senegačnik in letos so se na prvi seji učenci trudili, da bi obnovili moško stranišče in dobili avtomat z negaziranimi pijačami. Nič ni sklenjenega, vendar upamo, da se bodo čim prej zmenili in nam podali svojo odločitev. V drugi polovici meseca oktobra smo se sedmošolci v dveh skupinah odpravili na ogled Tehničnega muzeja v Münchenu. Na pot smo se odpravili v soboto že o 5. uri zjutraj, prispeli pa smo naslednjega dne ob 10. Vmes smo si ogledali še dnevnik ob železo v Rudolu Eisenstadtu, Rudingsulju v Hallstattu ter staro mestno jedro Salzburga, kjer smo tudi prespali. Ogled Tehničnega muzeja je bil zelo zanimiv, vendar če bi si želeli ogledati celoten muzej, bi potrebovali še mnogo več časa. Vnovič so nam učenci razredne stopnje, ki obiskujejo podaljšeno bivanje, pripravili razstavo na temo jesen. Učenci razredne stopnje, ki obiskujejo oddelek podaljšenega bivanja, so tudi letos dokazali, da ob rednem pisanju domačih nalog in učenju počnejo še marsikaj zanimivega. Pod mentorstvom svojih učiteljic in učiteljev so pripravili zelo zanimivo razstavo na temo jesen. Razstava je zelo lepa in si jo lahko ogledate v mali avli. Ob dnevu spomina na mrtve pa vas ponosno spominjamo na Julko Polančič in njena sinova Iva in Lovra. Spoznajte njihovo življenje in odkrite, kako je šola dobila ime. Le kateri zavedni Mariborčan ni v 40 letih poznal Julke Polančič? Kdo ni poznal trojice z Koroške ceste 43, kjer je bil izvir, odkoder so mnogi Slovenci črpali upanje na zmago in pogum za bitko? Tam je bilo shajališče mariborskih rodoljubov pred hitlerjevsko okupacijo in po njej. Julka, delavka, je v svojem skromnem domu z dvema skojevcema snovala in delala za jutrišnji lepši dan. Iva in Lovra je vzgojila v neustrašna borca za prvice delovnih ljudi. Ko je Julka Polančič govorila o sebi in o svojem delu, ni uporabljala vznesenih besed. Braniku delavskih pravic je vedno rekla, da je bila le ena izmed tisočev tekstilnih delavk, ki so se zauzemale za večji kos kruha. Tri dni smo branili tovarno, se je spominjala Julka. In potem je prišel eden najbolj črnih dni njenega življenja. Gestapovska strojnica je vzela življenje njenemu sinu Ivu. Mračen jesenski dan, 29. oktobra 1941. Koliko je Julka pretrpela ob izgubi Iva, je vedel samo Lovro, ki jo je tolažil, ko se je vrnil iz nemškega ujetništva. Vendar je tudi Lovra vzela vojna. Leta 1945, na pragu svobode, je bil obešen v Frankolovem. Tako je proletarska mati dala domovini vse, kar je mogla dati. Ostala je sama zavestjo, da je storila vse, kar je bilo v njeni moči. Ivo Polančič se je rodil 9. septembra 1921 v Libeličah pri Dravogradu. Ko je bil star 3 leta, se je z materjo in mlajšim bratom preselil v Maribor. S prav dobrim uspehom je Ivo končal 4. razred meščanske šole, nato pa odšel v tekstilno šolo v Kranj.
Dokončal jo je in bil nameščen v Mariboru kot tekstilni tehnik. Januarja 1941 so ga zaprli in ga izpustili šele 8. aprila, tik preden so nemške čete ukorakali v mesto. Nato je začel neutrudno sklicevati sestanke s Kojevcev. Vrstile so se sabotažne akcije druga za drugo. Julija je odšel v ilegalo. Postal je kurir za severno Slovenijo in borec prve partizanske čete na Pohorju. Z njo se je udeležil vseh važnejših akcij. Od časa do časa je kot kurir skrivno prihajal v Maribor in Celje. Ko se je 29. oktobra 1901 so ga v slaščičarni Goleš. Izdala ga je Sonja Omanova. Zidanško je uspelo uiti skozi zadnja vrata. Ko so Iva, Uba odvedli na ulico, je poskusil za novembra 1941 sporočila materi Julki Polančič, da je Ivo umrl v tej bolnici. Potrta mati je ostala sama s sinom Lovrom, ki je sedil svojemu 1923 v Lebeličah pri Dravogradu. Leta 1924 se je z materjo in bratom preselil v Maribor, kjer je preživljal v težkih razmerah svoje otroška leta. Ko je končal meščansko šolo, je stopil v uk elektromehanične stroke. Pri svojem učnem mojstru, Kurbundovcu, je imel Lovro velike težave, ker se je aktivno vključeval v delavsko gibanje. Zelo rad je delal pri kulturnem društvu Vzajemnost. Njegova mati je rekla, da je bil ljubitelj glasbe in je igral na mandolino. O prihodu okupatorja je sledil komunistični partije, ki je pozivala vse zavedne Jugoslovane, naj pristopijo v oborožen odpor v takratno jugoslovansko vojsko. Nemci so ga ujeli in bil je v ujetništvu do decembra 1942. Nato je delal pri daljnovodih. Konec maja 1943 je prišel domov na dopust in se 16. junija pridružil partizanom. Pred odhodom sta z materjo obiskala grob brata Iva. Lovro je na njegovem grobu dejal: "Ivo, jaz pojdem po tvoji poti." V partizanih je dobil partizansko ime Ubo, kakor ga je imel njegov padli brat. Lovro je kmalu postal sekretar SKOJ v 7. korpusu. Bil je ranjen v obe nogi. Januarja 1945 je bila partizanska bolnica izdana in Nemci so zajeli vse težje ranjence. Odpeljali so jih v zapor v Stari Pisker v Celju. 12. februarja 1945 so ga odpeljali v Stranice, kjer so ga obesili skupino s 100 ujetimi partizani, talci za nemškega deželnega glavarja Dorfmajstra. Njegovi posmrtni ostanki ležijo v skupnem grobu pri Frankolovem. Oba brata, Ivo in Lovro Polančič, sta hodila v šolo v prejšnje poslopje naše šole v Krekovi 1. Zato so leta 1959 našo šolo poimenovali po njiju.